Avtomobilski promet je nepogrešljiv in nujen del naše družbe ter sodobnega načina življenja. Z avtom se peljemo v službo, radi potujemo in hodimo po nakupih. Tudi v gospodarstvu ima velik pomen, a zaradi izpušnih plinov žal prispeva znaten delež k celotni porabi energije, povzroča veliko emisij ter močno onesnažuje okolje. Tehnologija je v zadnjih letih sicer naredila velik korak naprej, kljub napredku pa so na področju potniškega in tovornega cestnega prometa nujno potrebne izboljšave. In kako se z avtomobili peljemo po Evropi? V državah Evropske unije je bilo leta 2006 registriranih skoraj 230 milijonov osebnih vozil oziroma malo manj kot en avto na prebivalca. Cestno omrežje te skupine držav obsega več kot 4 milijone kilometrov. Ja, v Evropi, v Evropski uniji promet povzroči 20% vseh izpustov emisij CO2, ogljikovega dioksida, in to 12% povzroči osebni transport, ostalih 8% pa približno tovorni promet. V Sloveniji pa je stanje precej slabše in kar 32% emisij ogljikovega dioksida povzročimo s prometom. Leta 2007 je bilo pri nas registriranih več kot milijon osebnih vozil, skoraj dve tretjini več kot v letu 1992. Povprečna starost vozila pri nas je 8 let, nekje v povprečju porabimo 7 litrov goriva na kilometer in povprečno prevozimo 13 tisoč kilometrov. Podatki tudi kažejo, da ima povprečno slovensko gospodinstvo 2,8 oseb v lasti več kot en osebni avto. Da bi omejili oziroma zmanjšali emisije iz prometa, so se v Evropski uniji odločili sofinancirati različne projekte za čistejše ozračje. Eden takih je Clean Drive, čista vozila, pod vodstvom švedskih koordinatorjev, ki poteka v okviru programa Inteligentna energija Evropa. Projekt traja od leta 2010 do 2013, v njem pa sodeluje 10 partnerjev iz 9 evropskih držav. V Sloveniji projekt izvaja ZRMK Gradbeni inštitut. Ciljna skupina v prvi vrsti niso tisti končni uporabniki vozil, se pravi mi kot vozniki, pač pa proizvajalci in pa prodajalci avtomobilov, se pravi trgovci, ki se soočajo v današnjem času z velikimi izzivi in z potrebo po spremembi ali pa prilagoditvi prodajnih postopkov in načinov pristopa k končnim kupcem. Te izzive pred njih predstavlja predvsem zaostrovanje zakonodaje v Evropski uniji. To pomeni, da bodo deležni finančnih sankcij, ukolikor teh okvirjev zakonodaje ne bodo dosegli. Tu govorimo po eni strani o zmanjšanju dovoljenih emisij CO2 v gramih na prevoženi kilometer za orientacijo. Cilj za leto 2012 je 130 gramov na prevoženi kilometer oziroma 120 gramov, teh 10 gramov razlike naj bi se pa doseglo z določenimi sporednimi ukrepi, recimo z namestitvijo učinkovitejših klimatskih naprav v vozila, z uporabo pneumatik z manjšim kotalnim trenjem, z nadzorom zraka v pneumatikah in seveda tudi z čistejšimi gorivi. Projekt Clean Drive je namenjen promociji čistejših vozil v celotnem evropskem okviru. Pri tem je zelo pomemben razvoj avtomobilske pogonske tehnologije. V zadnjih letih postaja čedalje bolj osrednja tema hibridni pogon. S pomočjo te tehnologije se del energije iz zaviranja vrne nazaj v akumulator. Ta energija se nato uporabi za pogon vozila preko električnega motorja, ki pomaga pri pogonu navadnega motorja na notranje izgorevanje. V družbi Toyota Acelovše pokrivajo kar 95% trga s hibridnimi vozili z alternativnim pogonom, ki omogočajo čistejši izpuh. Lahko se pohvalimo, da smo kot eni prvih trgovcev v avtobranži v Sloveniji, morda celo širše, dosegli skupinski certifikat ISO 14001,
ki je samo okoljski certifikat. Po drugi strani smo se zavezali, da za vsako prodano vozilo posadimo eno drevo. Pri hibridnem vozilu, avtomobilu prihodnosti, gre za zelo preprosto rabo. Uporabniška izkušnja je zgolj ta, da vsak uporabnik toči normalno bencinsko gorivo, se usede v avto in še na preprostejši način upravlja z vozilom, kajti tehnika upravlja vse samostojno, preklaplja med sistemi, ki praktično delujejo na ta način, da dosežemo kar se da nizko porabo goriva in s tem seveda tudi posledično izredno nizke emisije. Ena od alternativnih oblik so tudi vozila na električni pogon. So tiha in ne oddajajo emisij, tako da so zelo primerna za urbana območja. Elektromotori imajo visoko učinkovitost, nad 90%, možno pa je izkoristiti tudi energijo, ki se sprošča ob zaviranju. Najbolj zaslužni v projektu bodo tudi nagrajeni, saj bodo podelili letna nacionalna Clean Drive priznanja za najuspešnejšega avtomobilskega trgovca.